Dobar dan, danes se pogovarjamo s človekom, kakor sicer ni stand-up komik, ampak je kar zabaven, pa ima ful dobrih na svetu. Danes z nami Boštjan Lavec, živjo! Zdravo, Matej, zdravo, publika! Ha, to vidiš, the best! Sam na hitar, tisti, ko ga mrbljite, ne poznate, to gleda tudi mlajši, ne? Človek, kakor je vodil mnogo oddaj, začel si kot novinar, pa si bil na RTV-ju, v Dneve si vodil, pa šel na Pop TV, pa na Mladin si bil vmes spletni urednik, PR-oc od predsednika države, direktor UKOM-a, PR-oc od vlade, ni da ni izkušen in učiš vse možne ljudi javnega nastopanja. Danes sva se tudi dobila, zato da se malo o tem pogovoriva. Ja, bolj ali manj si povedal vse, ali pa skoraj vse, veliko je bilo še kaj drugega tudi, ampak načeloma je to. Novinar, še vedno novinar po duši. Zdaj v PR-u, ampak med novinarstvom pa PR-om je nažalost, če dali manj razlik, ne? Tako da ja. Sem mogoče bil vizionar. Ja, mrbit. Evo, ena stvar, ko je zdaj zelo popularna, so te spletni nastopi. Ne? Ja. In ti si dost krat učil, se pravi, različne politike ali pa tudi kolege novinarje, kako nastopa pred kamero. Ja. Mi komiki pa te izkušnje nimamo. Se pravi, govorimo o neko kamerco na splet, mislim za splet, pa ni interakcije nazaj. Kako si se recimo s tem ti soočil, kakor si bil večkrat pred kamerami? Ja, v bistvu je to ravno tako, kot si recimo voditelj, ne vem, Odmevo ali pa 24 ur ali pa ene oddaje, tam tudi gledaš v kamero in interakcije seveda nazaj ni. Ne? Nekaj je gotov rutine, ampak predvsem mislim, da je važno, da ti imaš v glavi razčiščen, kaj pravzaprav počneš. Ne? Če si ti recimo komik in imaš te in te šale in te fore zapovedati, se potrudiš, da jih znaš povedati tako, kot je tep nekak primerno, tvojemu značaju, tvojemu temperamentu in se kaj dosti publiko v takem spletnem nastopu niti nimaš ukvarjati. Bolj se ukvarjaš s tem, na osnovi izkušenj, ki si jih imel vse odprej, ne? Kako to funkcionira, kako to povedati tako, da boš ostal ti, pa računaš, ne, na to, da bodo ljudje na oni strani, ne, razumeli, da se splet ni isto kot nastop, ne vem kje, v desetki ali pa nekje tako. Ne. Odlično, da si omenil glih desetko, enkrat sva šla tudi gledati en stand-up in tam vem, da si bil nadušen nad odrsko prezenco. Ne. Poleg ja. teh tvojih nastopov za kamere, seveda si tudi povezval kar nekaj državnih prireditev. Tudi, ja. In koliko je važna recimo ta odrska prezenca za nastopajočega? Jaz mislim, da je zelo pomembna. Ne. Recimo, če ti imaš neko prezenco, odrsko, kakršnokoli pač prezenco, karizma in pravijo, kakorkoli že, ne, je s tem narejenega velika večina posla. Ne. Jaz, ne vem, se spomnim, starejši gledalci se bodo spomnili, pa mogoče še kakšen tak bolj, bom rekel, poznavalc medijske krajine, recimo pokojni gospod Sandi Čolnik, ki je vodil različne oddaje dolga leta na televiziji Slovenija, velik intelektualc. Ta gospod recimo je lahko, tudi če samo dober dan rekel, je to že dober izpadl, ker je preprosto imel neko karizmo. Ali pa, ne vem, pokojni Jernej Šugman, ne vem, zakaj samo pokojni govorim, mogoče tudi zato, da se ne bi kakšen od živih zameril. Ne? Ampak, skratka, karizma je ful pomembna. Oziroma prezenca, če rečemo to. S to razliko, da se karizma, ne, je s karizmo si rojen, prezence se pa po mojem mnenju da tudi naučiti. Ker je javno nastopanje, ne, in to je po mojem point najnega pogovora, danes javno nastopanje je obrt. Ne, in se da tudi še največjega šalabajzerja, se ga da naučiti, da zna nastopati, seveda eni boljši, eni slabši, ampak tudi tist, ki pravi, da niti v življenju oziroma da mu na misel ne prije, da bi nastopal, se ga da tako strenira, da na koncu lahko suvereno nekaj v javnosti pove in ga javnost, recimo, da bom rekel, naklonjeno sprejme. Ne. Vse se da naučiti, to je obrt. Super, to je zelo dober nasvet. Se pravi, večkrat, ko ponoviš, prej boš to znanje pridobil. Ne? Ja, absolutno. Ena zelo pomembna stvar, recimo, pri mlajši komiki, tudi pri sebi sem opazil na začetku, dihanje. Ko priješ gor na odr, si zakrčen in tudi mlajši komiki prav vidiš, kdaj zadihajo, ja. Se sprostijo in pa tudi material lepše steče. Tako, točno to. A ti kdaj učiš tudi dihat ljudi, kakor jih učiš javno nastopanje? Sigurno je, mislim, jaz moram reči, da nisem vse te vrste učitelj profesionalni, da bi res kompletno. Jaz sem recimo pomagal pri različnih šolah, treningih javnega nastopanja v smislu teh osnovnih obrtnih značilnosti, kam se gleda, kako se gleda, kaj z rokami delaš in tako naprej, ne? Kako strukturirati nastop neke točke in tako naprej. Je pa seveda nas, ko so nas recimo učili, jaz sem začel na Pop TV na televiziji delati, takrat so nas Američani kot res veliki, bom rekel, poznavalci televizijske obrti so nas učili in dejansko te učijo vse od dihanja do vsega,
ne, ker se je tudi to pomembno, ampak to, kar si rekel, ko ti enkrat padeš noter v zgodbo, ko rataš suveren, potem ni več pomembno ne dihanje, ne roke, ni nič. Kratka, ne smeš se več obremenjevati z tem, a imaš, ne vem, dialekt napačen, ali pa naglašuješ napačno, ali imaš z rokami, kot je zdaj jaz preveč krilaš. Skratka, prepustiš se vsebini in ko si ti noter vsebini, ko si suveren vsebini, je forma v podporo vsebini. Ne? Če si pa ti obremenjen samo s formo, bo pa vsebina trpela. Pustimo zdaj naše trenutne politike. Ja. Ne, ta vsebina, a veš, recimo tukaj pri mlajših komikih, ne, se učiš doma material na pamet. Ja. A bi bilo bolj pametno, da morda se naučiš sam iz točnic oziroma neki šal, ali je kar pravilno, da se naučiš od ovejce natančno? Veš, kako je? To je po mojem povezan z šajem, z karakterjem, z osebnostjo, kakršne si. Tako kot v šoli, eni se na pamet naučijo, pa pet dobijo, eni se pa nič ne naučijo, pa ravno tako pet dobijo, ker pač zna nekak nastopati, zblefirati, se zna v tistem trenutku, ko je najbolj pomembno zbrat. Ne? Tako da vsak mora nek svoj recept najde, ampak jaz osebno mislim, da se učiti na pamet ni dober. Ne? Ti moraš razumeti, kaj je fora, če govorijo zdaj o nastopu komika, stand-uperja, enostavno on mora vedeti, kaj pravzaprav je tist, kar hoče povedati, kje je tista najmočnejša šala njegova, ki je, in se tistmo posvetiti. Zdaj, če vmes malo bolj nerodno nastopijo, pa kaj narodno formulirajo, po moje to manjši problem, ker publika po mojem cen spontanost, autentičnost, uno, da si ti resno odro to, kar si, če se pa ti učiš, ne, in če ti na pamet se naučiš in potem tam tako, bom rekel, izvrstno, bom rekel, neoporečno nekaj poveš, ne, pa to nima tistega žmohta domačega noter, je po mojem to slabše. No? In nažalost vidim, če parkrat se že o politike omenil, pa nas politiki grejo točno v to, ne? Da se nauči nastopati, da ne, suvereno nekaj pove, ampak ko pa pomisliš, kaj pravzaprav je povedal, ne? Pa vidiš, že vse skup ena megla, pa vse skup ni nič, in rezultat je to, kar pač imamo danes. Ne? Ja. In tudi pri komikih je kdaj tako, tudi pri komikih kdaj napišemo material, ko mislimo, da je sjajen, pa pogotovimo, da ni. Ne. Ampak ja. Greva še malo naprej, ne? Peva. Se pravi, ene točki pride pa komiki tudi pre kamere, ne? Ja. In ko stopiš pred kamero, je pa to čist nova žval, ne? Absolutno. In kako se pa recimo lahko na ta nastop malo bolj prepraviš? To pa terja res določene, bom rekel, čisto obrtne spet izkušnje. Navaditi se moraš seveda na to, da je kamera seveda mašina, ki bo pokazala vse, kar si ti naredil. Ne? Mašina, ki res posname vsako tvojo, tudi nezavedno reakcijo, kretno, karkoli. Ne? In tako v ljudskem glasu pravijo, kamera ima ene rada, ene nima rada. Ne? To je seveda res, eni so telegenični, eni niso, ampak načeloma je pa tako, ne? Če si ti, to skozi ponavljam, ne? Če si ti iskren in priješ, recimo meni je zelo všeč, ko ti govoriš o tvojem zagorskem dialektu, lepo poveš, to je super. Ne? Če bi se ti recimo obremenjeval, pa bi začel razlagati, oziroma v glavu razmišljati, kako se že reče jele kumarat, kako se to zborno slovensko knjižno reče, si mrzl. Poveš to in ljudje začuti ena autentičnost in potem tudi kamera to začuti. Čeprav je, kot sem rekel, aparat, kamera vendarle, ne, zajame vsako tvojo reakcijo in to, ki si sam prej ugotovil, da komik potem, ki začuti, ki zalaufa, se sprosti, takrat tudi kamera to začuti in te drugač posname. Ne. Seveda je pa obrtno gledano zelo pomembno, kako te ozvočijo, kako te osvetlijo. Ne. Jaz vem, poznam primere kolegic zlasti, no, bolj kot kolegov, ki so jih narobe osvetlili. Ne. In je v resnici bila veliko lepša ženska, v naravi, kot je bila potem na kameri, je pa res, da so pa tudi obratni primeri, ko je pa kakšna ženska, ki v naravi je, bom rekel, seveda lepa, ampak nič posebnega, ne, je pa na kameri vrhunska. Ne. In to je stvar te obrti. Ne. In če se spet vrnem na tiste moje televizijske začetke leta 95 na Pop TV, mi smo imeli takrat te Američane, tam so nas učili, kot rečeno, vse te stvari, in celo četo ameriških specialistov tehničnih, toncev, lučkarjev, mi smo imeli recimo trije voditelji, smo bili informativno oddaje 24 ur, za vsazga so posebej naštima luč. Ne? Tako da, ko sem, recimo, Boštjan se set je bil, ko sem bil jaz, ker pač imaš drugačen ten kože in tako naprej, in ko sem jaz tam, so prižgali luč zame in je bila drugačna, kot recimo za Darjo Zgonc. Ne? In to je profesionalnost, ki pa potem hmal, so tiste sistemi se malo pomešali, naši fantje slovenski pa niso, čist bom rekel, vsega znali tako naštimati, tako da je pol luč na koncu se je bila bolj ali manj ista, ampak tisti začetki tam, december 95, so mi še zdaj v glavi, koliko je bilo to do zadnjega detajla vse naštudiran, kako in kaj more biti tehnično, vsebinsko, izvedbeno.
Super. A se ti kdaj zgodilo, da ste imeli kak komičen moment tudi med snemanjem in ste planili v smeh? Oh. Mi dva z Darjo Zgonc na Pop TV, recimo, če se teh začetkov spomnim, sva bila prav znana po smehu, ne? Ker sva tudi tako, sva še zdaj sva prijatelj, sva se dobro razumela in dejansko, če je bila kakšna taka zadeva, ki je bila smešna, mislim, ker se je nekaj zgodilo, sva se ponovat smejala in tega je bilo toliko, da včasih recimo že je to mejil, ali pa ne samo mejil, je tudi bilo neprofesionalno. Ne? So bili primeri, ko se je zgodil nekaj v studiju, ker je takrat, zdaj ni več tako, ampak včasih smo imeli studio, torej voditeljski pult sredi deska, sredi redakcije. Ne? In tam se je res dogajalo, marsikaj si slišal, ko je kdo, ne vem, po telefonu, ki je rekel, ali pa se je čist tako kakšna zabavna zgodba zgodila, ali pa na terenu se spomnim, ko se je kakšna novinarka oglašala, enkrat z Rožnika, ena pa je zmrznila, enostavno je trema zajela in smo se seveda režali, tako ne privoščljivo, ampak enostavno, to je taka človeška reakcija. Naslednji prispevk za tem je bil pa en resen prispevk o neki tragediji tam na obali, se mi zdi, da je bila neka zgodba z neko narkomansko tragedijo. In seveda ni profesionalna, če si ti profesionalni voditelj informativne oddaje, seveda moraš znati se zadržati, ne? Ampak če si ti tam pol studija reži vključno s snemalcem, tako kot zaleti proti meni, se mu kamera tresla, toliko se je smejo, ne? Jaz zelo težko ohranim, bom rekel, resen obraz, ne? Ampak tega se da do neke mere navaditi, ampak kot rečeno, to, kar skozi povdarjam, človek ostane človek, ne? In jaz se doskrat smejim in se seveda tudi tam smejo in mogoče kakšnega gledalca spravil v slabo volo zaradi tega, ampak načeloma pa je bila odziv gledalcev ponovat pozitiven. So videli, da smo ljudje, ne, da smo pač glih tako krvavi pod kožo kot oni in da nismo nobeni, ne vem, kakšni zvezdniki brez enega odnosa do stvari. Ja, ja. Ta organskost, ki jo skusi ponavljaš, ne, da je v bistvu zelo pomembna. Ja. Očitno, ne, je... A si to sam do tega spoznanja prišel ali si to kdaj izvedel tekom študija oziroma pol preko izobraževanja? Mislim, se to so, v teoriji so to znane resnice, ne? Be yourself, ne? Pa tako, take reči. Ne? Ampak vedno je eno teorija, druga pa praksa. Ne? Tako da ni, da bi zdaj prebral 5 knjig pa bil potem totalen profi pred kamero ali pa v javnem nastopanju, kjerkoli že. Vadba. Nastavno, jaz vem recimo, mi smo vodili takrat na Pop TV, recimo, smo vodili od ponedeljka do petka skos, vikende smo pa frej, oziroma kukr, pol smo celo tako kombinirali, smo bili vikende, ampak recimo, vem, da ko sem bil 3 tedne na dopustu poleti, ne, ko sem prišel nazaj z dopusta, imaš uno malo tako tremo, ne bom rekel zdravo tremo, zato ker enostavno ti malo manjka, padeš ven iz vsakdanje rutine in si imač kaj manj pozoren. In pol po 2-3 dneh, ne, si pa spet sve noter in te lahko polnoči ven vržejo, pa takoj prebereš, ne vem, ja, kakršnokoli že. Krkol novica. To je tudi zelo zanimivo, ker zdaj tudi komiki, kakor smo doma in se nekateri trudimo preko spleta, nekaj početi drugi, ne? Enkrat bo prišel čas, ko bomo spet lahko stopili na oder, ne? Ja, upam, da čim prej, ne? Upam, da čim prej in da se bomo lahko spet družili. Ampak, a imaš kak nasvet, recimo, kako se pripraviti za ta prvi nastop? A to tremo objeti ali oddržati stran ali kako? Objeti. Jaz verjamem, da vsem vam zdaj, ali pa vsem nam, ne, ampak zdaj, če govorimo o komiki, je to en bed občutek zdaj in biti zaprt noter ves čas, nekak, mislim, ne vzdrževati stikov, ne, komik, če kaj rab stike s ljudmi, zato da ta interakcija da neke nove šale, da neke nove izkušnje in biti takole izoliran v nekih samoizolacijah ali pa kakorkoli smo v karantenah, ne, ni naravna situacija, ne, in to nas, pa če si priznavali, pa ne vsadzga na nek način teži. Ne, in ko bo to, in upam, da bo čim prej, ne, da bomo spet lahko se normalno družili, je treba res vsa čustva izražiti. In seveda tudi tisto tremo in tudi tisto veselje, tudi tist strah pred recimo tem, kaj pa zdaj. Ne. In ker tista publika, ki te bo gledala, je ravno tako, kot ti občutila, seveda na enem drugem nivoju, eni drugi izkušnji, kakršnikoli že osebni, ampak vsi skupaj, ne, vendarle smo socialna bitja družbena in si želimo stika, interakcije in te ljudje bodo na tvoj nastop prišli točno zato, da spet vrnejo nazaj, povrnejo stare vezi in bojo kvečem v plus ti štel, ko bojo bili, evo, lej, vsi skup smo drug drugega pogrešali, ker trema je tudi izraz spoštovanja v bistvu do publike, ne samo neke, bom rekel, premale strokovnosti ali pa premale izkušenosti ali pa premale pripravljenosti na neko temo. Predvsem je trema izraz tega, da se zavedaš, da je pred tabo ena množica ljudi, ki jo spoštuješ in jih želiš na nek dostojen način sporočiti, kar pač hočeš povedati. Ne. To si zelo lepo povedal in ta odgovornost.
takrat maja, ko so se spet začeli po prvem odprtju mal nastopi, so ljudje bistveno več poslušali tudi nastop, ne? Ja. So pil. Ne? Ja. In to upajmo, da se bo spet zgodilo. Jaz sem prepričan, da se bo. Jaz sem tudi prepričan, da so tele situacije, zdajle, ko je vsak sam sabo doma, tudi vir enih novih humorjev, čeprav niso humorne, ne? Ampak vir enih novih šal, enih novih kombinacij, ki nam bodo, pol, ki se bomo tega spominjali, ja, se spomniš, ko je bilo 2020, ko smo bili v karanteni, pa so bile gostilne toliko sajta zaprte, brez skrbi, na to se bomo še ful ržali. No, čeprav komiki pa tudi rad preskočimo to temo, ker v koroni, ne, je zdaj skus govora, ne, karkoli odpreš, kjerokoli spletno stran, kjerokoli portal, ja. In pol to nekako se dotakneš, ker treba je nasloviti stvari, ki so pred tabo, ampak tudi hitre, čim prej greš na eno drugo zgodbo. Ne. Deva malo humor še nazaj. Kukor si povezval javne prireditve, ali si dobil napisane tekste, ali se kdaj lahko tudi sebe dal noter in s tem mislim tudi svoj humor? Mislim, jaz predvsem nisem prav takih prireditev, da bi mi dopuščale ne vem koliko osebne svobode. Ne. To so bile bolj, bom rekel, formalne prireditve z nekim programom, nekimi nagovori in tako naprej. Tako da znotraj programa prav hudo velik manevrskega prostora nisem imel. Ne. Tako da mi je bilo to na nek način tudi žal, ne, ampak če bi hotel iti v ta tip voditeljstva, bi seveda moral potem mogoče malo obrniti kariero, ampak sem bil popolnoma zadovoljen s tem delom v informativnem novinarstvu, informativni dejavnosti, tako da nisem šel menjati. Ampak sedaj, ne, tudi s kakšnimi drobnimi takimi gegi v meskej, poveja, da se vidi, da napišeš, recimo jaz sem nek tekst osnovno že dobiš, ne, pripravljeno, režiser, scenarist, nekaj pripravljata in jaz sem potem vedno ustrajal, da sem vsej neke osebne note noter dal, kolikor jo je pač bilo možno, ampak nažalost niso bile to take, ne vem, ala Viktori, podelitev Viktor ali pa Oskarjo, pa to je čist druga zgodba, to, ki terja res en ogromno priprave, ampak te preslave, ki sem jih pa jaz vodil, to so bile pa tako vnaprej toliko zakoličene, da prav zablesteti tam nisi mogel. No, tudi na variant, da bi Jure Zrnec državno proslavo Prešernove, recimo, dnevo lahko vodil tako, da bi se ljudje režali. Medtem, ko je vodil Viktorja, smo pa padali po stolo dol, to, kaj je bilo smešen. Ta svoboda pri materialu, ne? Tukaj je en luksus, ki se ga komiki ne zavedamo in to je v bistvu, da si za vse sam. Sam pišeš, sam editiraš in še sam izvajaš ta material. Ne? Se pravi, si pisec, režiser, in igrali hkrati. In to je dobro, če je lahko pol tudi sam nase jezen, če kaj ni v redu. Ker ne moreš nobenega drugega. Ne? Na televiziji ali pa vseh teh stvari, ki sem jaz bil, tam so bili vedno pol drugi krivi. Ne? Tok smo bili. Ne? Pa je tont zamočil, pa je lučkar zamočil, pa je snemalc zamočil, pa je, ne vem, gost zamočil. Skratka, nekaj je bilo, da si vedno imel malo nekega opravičila. Tako, kot si ti rekel, tukaj pa nikaj. Kle si pa sam kriv. Si pa sam, ne? Ja, in je to odgovornost. Ne? Ampak je pa tudi večje veselje, ko dobiš dober aplauz. Se to hočem reči, ker veš, da je tvoje, ne? Ja, ja. Tvoje je, in plus in minus je, vse je tvoje, ne? A si kdaj požel kak aplauz za kako spontano zgodbo, recimo, ki se ti je zgodila v življenju? Sem. Mislim, aplauz za voditelje informativnih oddaj so odzivi v časopisi. Dobro, tudi dobiš od gledalcev, kakšno pismo, kdaj pa tako naprej. Zdaj, ko so maili, to seveda drugače. Ne? Ampak jaz se sam spomnim, ker sem enkrat imel enega gospoda, ki je bil, pa ne bom imena omenil, skratka, ki je bil v igri, da kupi eno veliko slovensko podjetje. Ne? Vsi novinarji smo imeli neuradne informacije, da on to kupuje, ne vrste tak menedžerski odkup. Mi smo ga imeli v studiju, sicer na eno drugo temo, ne, povezano tudi z njegovim delom sicer. In jaz sem ga na koncu, ne, pa to presenetil, sem ga vprašal, ali je res, da boste kupili to in to podjetje in on mi odgovori čist nekaj drugega. Ne. In jaz ga ponovno, in potem sem ga, mislim, da 6 ali 7 krat sem ga vprašal, isto vprašanje, in pol 8 je odgovoril. Ne. In pol sem takrat dobil zelo veliko enih pozitivnih odzivov, ne, da je bilo fajn, da sem ustrajal. Ne. Ali pa recimo, spomnim se bom, ker smo imeli enkrat tele volilne oddaje s kandidati za predsednika republike in en od teh je bil tudi Zmago Jelinčič. In jaz sem takrat dobil njega, da sem ga pač spraševal, ne vem, ko je bila 30-minutna oddaja ali kako, kjer si predstavil kandidata za predsednika republike. Ne. In jaz sem Jelinčiča dobil še zdaj, ne, mi marsikdo reče, dobro si ga dobil, ker je pač takrat Jelinčič kot vedno znov, ne, nastopati, on je odličen performer, ne, in tako ima tudi karizmo in vse to, ne, in je prišel v suveren v studio, ne,
In jaz sem ga na začetku, takoj, ko sva začela pogovor, presenetil, sem rekel, če mi lahko sklanja gospa, ne, besedo gospa. In on, zakaj pa se, kaj, vi ste pač predsednik Slovenske nacionalne stranke, skozi poudarjate pomen slovenske kulture, jezika in tako naprej. In gotov, vem, da ima veliko gledalcev s tem težave, vi boste pa to iz stresu z rokava. In si ni upal, ne, ker taj, ker težka za sklanjati, ni bil zihar, ne, ampak je tisto sekundo sem ga dubil, sem ga pol naslednjih, tistih, koliko je bilo pol ure odaje, sem ga, enostavno sem ga dominiral ves čas, ne, in na ta pogovor sem kar ponosen, ne. Čestitke, ja, to je kar težko, ne? Naslednje vprašanje, kako se sklanja gospa? ne, seveda, da ne. No, nima vas zdaj časa. Najin čas je nažalost omejen, ker se že malo mrači. Tako da greva še nazaj na komedijo. A si kaj spremljal slovenske, recimo, te komike, še recimo pred osamosvojitvijo? A smo imeli sploh kaj komedijo v Sloveniji, recimo, ki si jo ti zaznal? Ja, mislim, jaz imam visoko mnenje o Franu Mečinskem Ješku. Ne? Ne, če to zdaj zadošča beseda komedija, njegov cel opus je meni zelo zanimiv in je imel tudi zelo velik, bom rekel, takih humorističnih, na nek način skor sabotažnih, ne, prispevkov, kjer je Cinca Marinca, recimo tako mat verjetno, mnogi poznajo, ne? Cinca Marinca ta pa ni ta prav, uta črna skrinca vrgo je svoj glas. Skratka, že takrat je Ježek znov malo za neko ironijo, satiro, humorjem kazati na probleme enopartijske države. Recimo Ježka se pač spomnim, ne? Kot, ne vem, Fred, v bistvu prav hudo velik v prejšnji državi tega ni bilo. Kolikor je bilo, je bil pa to humor, ki je bil na nek način dovoljen, partijsko nazorovan, ne bom rekel čist direktno nazorovan, ampak partija je že vedela, do kje more te ventile spuščati, da ne bo preveč in potem so bili Tone, Forneci, Tof in podobni. Zdaj, z enima je takšno mnenje in drugačno, jaz se ne bom opredeljeval, ampak ta humor tako, ne, mogoče sem jaz tega še premlad, da bi se vsega spomnil, je dejansko je, kolikor je zaživel seveda zdaj, ne, v samostojni, neodvisni, suvereni Sloveniji. Ne. To si zelo lepo povedal. Ne? Ko pa Jaka Šraufenciger oziroma Šimek? Ne? To je tako, to sodi v tisto kategorijo, pa ne vem, Nela Eržišnik, pa to sodi v kategorijo teh, bom rekel, humorja, ki je v funkciji, bom rekel, da malo razveseli ljudi, nima pa nobene kritične osti, pa neko, bom rekel, satirično ost, da bi malo pokazala. Ker za moje pojme, dober humor mora biti do neke mere, mora imeti neko aktualno ost, satirično, ki pokaže na tiste probleme, ki jih mi ta hip občutimo. Zdaj, če ti razlagaš vice o Mujotu, pa Hasotu, pa o Gorencih, pa ne vem kaj, Dolencih, to se smejiš na kakšni veselici, ne, pa to, ampak ni pa to humor, ki bi si ga zapomnil, ki bi ostal. Ne. To si zelo lepo povedal. In te stereotipne šale tudi, ne da se jih izogibaš načrtno kot mlajši komik, ampak glih s Tošem zanj sva govorila, in kdaj še kak vic vključi načrtno, zato da se pa lahko norca malo z njega dela in ja. Tu, no, pač bojo že gledalci pogledali. A on ima še ta štajerski dialekt in pol to malo tako pove, ker to je recimo stereotip, ne. Ko nekaj začneš po štajersko govoriti, je pol ljudem to že smešeno. Že, ampak on je autentičen, veš, on, ja, mislim, da je tujčan, ja, ja. Ni da neki fejka. Ja. Ampak zdaj se pa veliko humorja preselilo na splet, tako da greva počas preki zadnjemu vprašanju, ki so želučinam pržgal. Splet. A spremljaš, ja, kaj humorja na spletu zdaj, na teh portalih, to so karikature, pa te mimi, ne vem, kako se to slovensko lahko reče? Nekaj vidim, kakor pač surfam veliko, ker sem zelo veliko na spletu že čisto tako. Po službi ni seveda dožnosti. Po službi ni dožnosti, ampak opaziš, pol vidiš, se smejiš. Veliko je duhovitih reakcij, tudi bom rekel sploh ne od ljudi, ki bi recimo bili formalno komiki, ne, bi se s tem ukvarjali. Tudi tako vidiš, na kakšnem Twitterju, kdo nazaj kakšno spusti, tako, da dejansko se smejiš. Ne? Tako da je humoristov v tej državi veliko več, kot jih mi, bom rekel, po imenih poznamo. Ne? To si zelo dobro, gotovo. A bi mar biti predlagal komikom, da se tudi udejstvujejo na teh spletnih platformah, ne samo na odru, ampak da začnejo pisati Twitter, Facebook objave s svojimi šalami? Po moje, ja. No, mislim, jaz kar nekaj tega vidim na spletu raznih dobrih duhovitih reakcij. In po mojem, če ti gojiš nek svoj profil tudi na internetu, slej ko prej dobiš te sledilca, kakorkoli se temu reče, in se navadijo in grejo pogledati. Jaz kar nekaj imen vem, kdo je to dal, Aljoša Harlamov, ne vem, Arjan Pregel, vem, da je to duhovito. Ne? Ja, Harlamov je izjemno. Ja, izjemno. Greva sam še tole, to je pa res ta zadnja, obljubim.
Zdaj v Sloveniji smo dobili tudi dve oddaji. Eno je ta teden z Juretom Godlerjem, drugi je pa kaj dogaja, ki je nekaj zajte Jonas Žnidaršič, zdaj pa Artač Tilen. Ne? In kako gledaš na te oddaje recimo v slovenski komičnim spektru? Kaj ti kaj pomenijo? A jih spremljaš sploh? Jaz zelo, zelo spremljam. Moram reči, da sem zelo, zelo zvest gledalc Jureta Godlerja in seveda tudi Tilna Artača in prej že tudi Jonasa. In moram reči, da je zdaj zlasti z Artačem ne, dobila že prej pod Jonasom, ampak z Artačem je pa nastala dobra konkurenca. Vid se, da se obe ekipi in oba voditelja trudita in so oddaje zanimive in boljše, kot so bile prej, ko je bil Godler sam, v bistvu je kraljeval. Ne? In je bilo, marskera ratela, marskera mu pa tudi ni. Zdaj pa enostavno si ne more prav hudo dovolj, da mu bo ne vem kolikrat spodletel, ker konkurenca deluje in to sam pozdravljam. Moram reči, da sem navdušen nad recimo tem gegi, ki jih pišeta in besedili, ki jih pišeta Slon in Sadež. Ne? To je neverjetno, kakšen opus je to, ne? Koliko je to enih, pa ne sem ta mala terasa, ampak zdaj celotna oddaja Artačeva, ima to ono ogromen delo zraven, pa tudi njun opus odprej, ne? Od njunih nastopov, ne vem, tudi glasbenih konc koncev, pa vse. Skratka, to je v bistvu najbolj dosledno glih to spremljam. No, zelo velik, recimo, nekaj časa sem bil zelo, zelo velik časa namenil Juretu Zrnicu, pa Bizovičarju tudi takrat, recimo, a ti tudi not padel, pa tako naprej, pa Polti Žar, vse to, kjer sta spet Slon in Sadež, recimo. Skratka, je kar neki ljudi, Tadej Toš, sam si ga prej omenil, tiste mariborski podelitev Bob leta, ne, to je blestev parkrat. Ne. Imamo kar nekaj stvari, ki so zdaj, Admir Pričko, recimo. Ne, Admir Baltič, naš tako, kolega. Ja. Kaj dogaja, ne, je dobrodošla osvežitev. Ne, pa s tem, ta imena, ki sem zdaj povedal, ne sme izpadati, kot da tisti, ki se jih zdaj nisem omenil, pa se jih zdaj ne spomnil. Moram reči, da ta scena se mi zdi, da se krepi, da raste in je ima velik potencijal. No. Odlično. Najlepša hvala, Boštjan Lajovic, za tehniki na svetu danes. Če boš daj imel čas, da se še uživo vidimo, pa z veseljem še nadaljujeva. Hvala. Matej Pušnik, hvala tebi in hvala gledalkam in gledalcem in seveda komikom in komičarkam, ki nas razveseljujejo odkole v teh turobnih dneh. Ok, to je to. Ljudje pač naročite se na kanal, bomo še kdaj kaj pogovorili se, pa uživite še naprej. Srečno. Čau.